Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci lokalne bistriške televizije v Malem Travnu, ki se že nagiba k koncu in se spogleduje z majem, mesecem ljubezni. Sicer pa je ta in pretekli teden potekalo kar nekaj zanimivih dogodkov, med njimi napoved o festivalu Miru in Šarhovem pohodu, pa bistriški tek, obeležili smo Svetovni dan knjige, gostili mednarodno konferenco o volivnih pravicah, plesali so folkloristi in najmlajši iz vrtca, prisluhnili pa smo tudi baročni glasbi. Zato vabljeni k ogledu informativna oddaja, v kateri boste zagotovo našli kaj zase. Slovenija Bistriška ljudska univerza znova pripravlja številne projekte. V Slovenski Bistrici gostili mednarodno konferenco o volivnih pravicah. Vrtec Otona Župančiča se je predstavil s pesmijo in plesom, otroci pa so spoznali tudi semena in sadike. V Studenicah se je predstavilo 6 folklornih skupin, ki so s plesom ponazorila ljudske običaje iz preteklosti. V Domu krajanov krajovne skupnosti Impol razstavlja slike in karikature likovni ustvarjalec Uroš Čož. Na tiskovni konferenci organizatorji predstavili letošnji festival Miru in Šarhov pohod. V Slovenjebistriškem zavodu za kulturo prišli na svoj račun ljubitelji baročne glasbe. Na 14. bistriškem teku tudi letos množična udeležba vseh generacij. V rubriki Aktualno tokrat z direktorico Slovenije Bistriške ljudske univerze magistro Brigito Kruder o aktualnih projektih, ki so že v pripravi. Na Ljudski univerzi Slovenska Bistrica je v teh dneh živahno, saj izvajajo oziroma pripravljajo kar nekaj zanimivih projektov. Med drugim so znova razpisali nagradni natečaj in sicer letos za pripravo raziskovalnih nalog. Dejavni so pri elektronski platformi za izobraževanje odraslih ePale. Prav tako pripravljajo teden vseživljenjskega učenja, še posebej pestro pa je v prostovoljskem centru. Pospešeno se pripravljate tudi na letošnji teden vseživljenjskega učenja. Kljub nekaterim spremembam bo tudi letos pester program prireditev, je tako? Res je, spremembe so stalnica našega delovanja in prav je, da je tako, da nas podbudijo k razmišljanju, kajti že 20. leto zapored se lotevamo tedna vseživljenjskega učenja in niti slučajno še nas ni okužila rutina. Tako da veliko novosti, pravzaprav največja novost je to, da smo se letos zopet morali prijaviti na razpis, ampak novost pa je tudi to, da se je odzvalo zopet rekordno število podizvajalcev, preko 70, bo kot vse kaže, skupaj bomo pripravili preko 100 prireditev, od lani ponovili uspešen nagradni natečaj, tako da zagotovo nas čaka pestra pomlad na Ljudski univerzi. Pogovarjava se tukaj v prostovoljskem centru, ki je zaživel pred 2 letoma. Na ta center ste zagotovo lahko več kot ponosni. Res je, niti upati, moram reči, da nismo si želeli ali pa upali, da bo tako zelo dobro, kot se je izkazalo. Namreč od pričetka delovanja v marcu 2014 pa do lanskega poletja smo zabeležili preko 500 udeležencev v 113 različnih aktivnostih in letošnja številka, se pravi od jeseni 2015 pa do nekako konca februarja, pa je že presegla to številko, se pravi 551 aktivnosti udeležencev. Prav neverjetne so te številke. Še vedno lahko kdorkoli, ki želi širiti svoje znanje pri nas, dvigne ključ, center uporabi ali pa se pridruži kateri od že delujočih skupin. Trenutno, recimo, poteka medgeneracijska delavnica, udeleženke študijskega krožka iz Pragerskega, starejše dame so se od mlajših naučile izdelovati taka le dišeča mila in lahko se jim pridružite recimo vsako sredo ob 10. uri in skupaj naredite kaj dobrega zase, za svoje dobro počutje, krmljate z drugimi. To je pa pravzaprav tudi ključni namen bil pri vzpostavitvi tega centra, da ljudje aktivirajo svoje potenciale, svoje znanje, se družijo in to znanje delijo potem za drugimi. Skratka, ta vrata so odprta. Res je, ta vrata so dobesedno odprta, samo nekako priti je pa treba do Ljudske univerze, povedati, kaj želite početi, dobite ključ, rezervirate termin in ta center je odprt vsakomor. Torej ne samo take praktične ustvarjalne delavnice, v centru potekajo trenutno kar 4 klubi, tako da se srečujejo ljudje, ki imajo iste ali pa podobne interese. Naprimer, predstavljate si, da ste že pred leti končali tečaj tujega jezika, potem pa tega znanja ne uporabljate in to znanje seveda počasi povzive in tak predalček in ga je treba včasih
včasih malo izbezati ven, tako da se recimo tisti, ki želijo obnavljati znanje nemščine, srečuje v nemškem klubu, pa na podoben način deluje tudi angleški klub, pa klub teorije izbire, se sestaja enkrat mesečno. No, zelo dobro je obiskovan slovenski klub, tu v bistvu kaže na potrebo lokalnega okolja, kjer je veliko priseljencev, da se učijo jezika in kot rečeno, še mnogo drugih drobnih aktivnosti, od telesne vadbe do sprostitvenih dejavnosti, do ustvarjalnih delavnic, skratka vse tisto, kar ljudi zanima. Seveda pa je zelo veliko tudi raznih predstavitev, predavanj, ko kdo želi kakšne nove osebine pripeljati lokalno okolje in preko te neprofitne aktivnosti potem seveda tudi širi svoje informacije in znanje. Pred časom ste predstavili tudi elektronsko platformo za izobraževanje odraslih v Evropi EPALE. Katere so glavne prednosti tega projekta? Ja, res je, prvič pravzaprav od obstoja Evropske unije imamo možnost in priložnost, da izobraževalci odraslih, pa tudi še marsikdo drug, najdemo vse informacije na enem mestu. Namreč EPALE je projekt Evropske komisije, ne, in lahko vidite, kljub vse njeni širini, najdemo noter tudi bistriške fotografije, bistriške podobe, poleg seveda še marsičesa drugega. Iskanje partnerjev, spletni dnevniki, blogi, dogodki, novice, mnogi znanstveni viri, pa tudi slovarček vprašanj, odgovori na pogosta vprašanja in stiki z nekaterimi evropskimi institucijami, ki so za nas vsakdanjega življenjskega pomena, so zbrani na enem mestu. Pred časom smo posneli promocijski film EPALE, kjer sem dejala, da je EPALE zame prvi klik v dnevu in res je postalo tako. Toliko informacij je zbranih na EPALE, od politike izobraževanja do primero dobrih praks, do tega, kaj vse se dogaja na strokovnem področju, kaj vse objavljajo naši partnerji, naši znanci, naši prijatelji, bom rekla, pa tudi strokovnjaki. In ne nazadnje, EPALE postaja tista prva lokacija, kamor pogledamo, ko rabimo neke dodatne nove informacije. Kot recimo, nagradni natečaj, ki ga pripravljamo na Ljudski univerzi, lahko poiščete na naši spletni strani, lahko pa je tudi del oziroma je del največje spletne platforme za izobraževanje odraslih. Posamezna tematska področja, ki se pojavljajo, kot je recimo bil dan žena, pa potem teden učenja v zaporih, pa teden učenja starejših, nekako se povežemo tudi s tematskimi dnevi, ki se pojavljajo v koledarju in poskušamo tudi na EPALE najti tiste ključne besede, ki nas povezujejo izobraževalce odraslih širom Evrope. Verjamemo pa, da bo EPALE za svojo široko tematsko ponudbo prerasel tudi v nekaj, kar bo uporabno še za marsikoga drugega. Učna okolja za izobraževalce ne samo odraslih, pač pa tudi drugih. Politike v izobraževanju so tiste, ki nam prinesejo pravzaprav vse informacije, ki jih potrebujemo na določeno temo. Zagotovo bo posebej zanimiv tudi strokovni razvoj kadra zagotavljanje kakovosti. Še ena novost se je pojavila na EPALE že v letošnjem letu in to je iskalnik partnerjev. Vsi tisti, ki delamo v izobraževanju, ne samo na področju odraslih, smo tesno povezani z evropskimi projekti oziroma z drugimi izvajalci izobraževanja po celotni Evropi. In prav iskalnik partnerjev je tisti, ki pomembno prispeva k količini uporabe podatkov na platformi. Torej, če nekako povzamemo, ne, EPALE, največja večjezična skupnost, pojavlja se namreč v mnogih jezikih, preko 20 jih je, lahko izberemo svojega, lahko pa tudi katerega koli drugega od evropskih jezikov in z drugimi delimo informacije, vrednote, znanje in seveda tudi črpamo iz drugih virov. Tudi letos ste pripravili nagradni natečaj, razpisali ste ga za pripravo raziskovalnih nalog. Na ta način nekako želite seznaniti občane z znanstveno-raziskovalnim delom, je tako? Točno. Lani smo v bistvu bili zelo uspešni pri tem in tudi odziv občanov oziroma mlajših v lanskem letu je bil zelo dober, zato smo se tudi letos odločili. Ker pa ponavlja tistih stvari ni fajn, smo rekli, da bomo nekako nadgradili to in smo se spustili v to raziskovalno sfero in računamo na kar konkreten odziv občanov, mladih, malo starejših tudi mogoče, da se bojo spopadli z vprašanji oziroma nam ponudili neke odgovore in se bomo kar pustili presenetiti v teh tematskih področjih, katere smo si zamislili. In ta področja so zelo raznolika. Zelo so raznolika in zdaj pač objavili smo jih in v glavnem recimo eno, s katerim se verjetno marsikdo sprašuje, je ureditev krožišč v mestu Slovenska Bistrica.
predvidevamo, da bi bilo pametno uporabiti tudi lokalne materijale, vegetacijo in nek enoten izgled bi bil ena stvar, ki bi Slovenski Bistrci dala neko posebno noto. Lahko pri nas deluje tudi študijski krožek, kako sem prišel na svet in zagotovo je v okolici še veliko zgodb, ki bi jih zelo radi izvedeli. Tudi aktualna tema je zdaj o tem malo, kako je bilo kar nekaj let nazaj so bile stvari malo drugače. Potem recimo spolni stereotipi v intervjujih. Se vemo, ali je možno, da je uspešna ženska tudi dobra mama, ali moške to vprašajo kdaj, če so uspešni, če so tudi dobri očetje. Pač ženske smo in včasih pomislimo tudi na kaj takega. Ena stvar, ki jo srečujemo v literaturi tudi, se veste, bila je huda mravljica, 6 črnih nok je imela, vsi smo videli že kdaj kako mravljo, pa mogoče ima kako več. Ljubiteljska kultura, teden vseživljenjskega učenja je letos z njo kar nekako povezan. Ena stvar, kaj izdaja naša pisava, bralna pismenost gre naprej, zdaj pa se ukvarjamo tudi s tem, kako pišemo, kaj to pomeni, pa ne samo tistih, da bi koga označili ali kakorkoli. In recimo ena stvar je tudi mi, Ljudska univerza, kakšen položaj, kako vlogo imamo. Tudi to nas zanima, kako nas drugi vidijo. Kako pa je s prijavami, kje lahko dobijo občani informacije? Vse informacije so še vedno na voljo na naši spletni strani. Možnost prijave in oddaje, hkrati, ker prva prijava je bila zgolj informativna, je do 17. maja 2016. Po tistem se bojo dogajale še javne predstavitve, ki so predvidene v tem okviru. Tako da prav zaključena zadeva bo pa do 30. junija, s tem, da 17. maj je tisti datum, do katerega pričakujemo, da če vas zanima, še pogledate na naša tematska vprašanja, se odločite in napišete nekaj, kar bomo vsi z veseljem prebrali. V rubriko Lokalne novice pa smo ta teden uvrstili dogodke, ki smo jih posneli v Slovenjebistriški in Poljčanski občini. V Bistriškem gradu so minuli konec tedna gostili mednarodno konferenco z naslovom Volilne pravice od lokalne do evropske ravni, politična udeležba državljanov Evropske unije v izgradni skupnosti. Konference so se udeležili predstavniki 12 tujih delegacij iz 9 držav. RIC Slovenska Bistrica namreč skupaj s 14 regijami, mesti in organizacijami civilne družbe iz 10 držav članic Evropske unije sodeluje pri projektu Evropske regije razvijajo evropsko državljanstvo, ki je sofinanciran v okviru evropskega programa Evropa za državljane. Osrednji del konference je bila četrtkova okrogla miza, na kateri so o volilnih pravicah govorili nekdani minister, vodja slovenske delegacije odbora regij Evropske unije v Bruslju in župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar, Bernard Sadovnik, župan občine Globasnica na avstrijskem Koroškem, predsednik Alpe Jadranskega centra za čezmejno sodelovanje v Celovcu, Mitja Čander, publicist in pisatelj, Lejla Kogej, strokovnjakinja za odnose z javnostmi, asistentka evropskega poslanca Franca Bogoviča, Grigor Asenov, politični svetovalec na sekretarijatu odbora regij v Bruslju in Ema Trobentar, študentka mednarodnih odnosov najprostovoljka leta 2014. Okroglo mizo je povezoval strokovnjak za politični marketing, strateško in krizno upravljanje ter politični analitik Božidar Novak. Uvodni predavanji sta pripadli dr. Rudiju Rizmanu z Univerze v Ljubljani in Univerze v Bologniji ter dr. Lenartu Škofu z Univerze na Primorskem. Dogajanje so spremljali tudi številni dijaki iz Srednje šole Slovenska Bistrica. Dijaki so v petek, 15. aprila, sodelovali še na 2 delavnicah. V prvi skupini so razpravljali o politični vključenosti mladih kot odločevalcev v političnem procesu, v drugi pa o političnem komuniciranju in marketingu. V prostorih Doma krajanov krajevne skupnosti Impol v naselju Tirgot, Levstikova ulica 2, je na ogled razstava likovnih del likovnega ustvarjalca in člana likovnega društva Paleta iz Slovenske Bistrice Uroša Čoža.
Avtor razstavlja 9 slikarskih portretov znanih Slovencev, 8 slik in 8 portretnih satiričnih karikatur. Med portretiranci so tudi bistriški rojaki Alfons Šarh, Anton Ingolič in Josip Vošnjak. Skupinski ogled je možen s predhodno najavo na telefonsko številko 051-392-993. V telovadnici Slovenije Bistriške srednje šole je v petek, 15. aprila, potekala prireditev Vrtec poje in pleše ter štafeta Semen. Na prireditvi so nastopili otroci iz enot vrtca Otona Župančiča. Zdravo zrejnih let.
Na stojnicah pa je potekala izmenjava semen in sadik, ki so jo pripravili domači pridelovalci. Obiskovalci pa so lahko poskusili tudi lokalno pridelano hrano, ki je uvrščena tudi na vrčev jedilnik. V soboto, 16. aprila, je v Studenicah potekalo 36. območno srečanje odraslih folklornih skupin, na katerem so se predstavili ljudski godci in plesavci iz Makolo, Rogatca, Poljčan, Skeblja, Zgornje Ložnice in Tinja. Predstavili so ljudske običaje ob žegnanju, žentovanju, vasovanju ter splete ljudskih plesov. Na Pohorju bosta v soboto, 23. aprila, potekali tradicionalni prireditvi deveti Šarhov pohod in Festival miru. Festival miru nosi s seboj bogato in pomembno sporočilo, da smo ljudje tisti, ki soustvarjamo zgodovino, se zavzemamo za mir in skupaj z mladimi rodovi spoštujemo tudi napore in boj slovenskega naroda v najtežjih trenutkih njegove zgodovine. Organizatorji so prireditvi predstavili na ponedeljkovi novinarski konferenci v Veteranskem centru na Brinju. Udeleženci se bodo v soboto najprej podali na pohod od Treh kraljev preko Črnega jezera do Treh žebljev, kjer se bodo spominsko slovesnostjo spomnili padlih borcev legendarnega pohorskega bataljona.
Na Treh kraljih bo popoldne po maši s patrom Knausom pod velikim šotorom še 9. festival miru. Zbrane bo v imenu veteranskih organizacij pozdravil generalmajor Ladislav Lipič. Slavnostna govornica pa bo Kaja Primorac, študentka mednarodnih odnosov na Fakulteti za družbene vede v Ljubljani in prava na Pravni fakulteti v Mariboru. V kulturnem programu bodo nastopili osnovnošolci Šmartnega na Pohorju in Veliki orkester slovenske policije. Prireditev bodo zaključili s koncertom skupine Kombinatke. Obiskovalci koncerta baročne glasbe so v sredo 20. aprila v Viteški dvorani Bistriškega gradu uživali v arijah in duetih iz baročne opere, ki je doživela premiero leta 1738 v rimskem gledališču Teatro delle Dame. Glavna junaka sta bila Ahil in Dedameja, navdušeni grof Ignac Atems pa je odnesel njune arije domov na Štajersko. Nekaj notnih zapisov so našli v Slovenjebistriškem gradu, v novejšem času pa so jih tokrat izvedli prvič. Ahila in Dedamejo sta pa ustvarili vrhunski svetovni sopranistki Bernarda Bobro in Gwendolen Martin. Spremljajo je najvidnejši slovenski ansambl za staro glasbo Muzika Cubicularis. Priložnosti so odprli razstavo z naslovom Štajerski grofi Atems in glasba 18. stoletja, ki jo je predstavila avtorica doktorica Metoda Kokole. Sicer pa se je prireditve udeležilo tudi 5 potomcev grofov Atems. Javni zavod za šport Slovenska Bistrica je pod pokroviteljstvom občine Slovenska Bistrica v nedeljo 17. aprila izvedel 14. bistriški tek. V različnih kategorijah je skupaj nastopilo okoli 1000 tekačev in tekačic. Za še posebej množično udeležbo so poskrbeli najmlajši. En krog na stadionu je preteklo 350 otrok iz enot vrtca Otona Župančiča Slovenska Bistrica. Učenci in učenke so se pomerili v 6 kategorijah. V spredju je bil najdaljši tek, ki šteje za Štajersko-Koroški pokal. V vetrovnem vremenu je dobrih 9 km najhitreje pretekel član atletskega društva Slovenska Bistrica Matej Šturm, v ženski konkurenci pa je slavila bivša odlična atletinja Helena Javornik. Zastopala je ekipo tekaška vadba v Mariboru. Z drugim mestom se je izkazala tudi bistričanka Andreja Žerjav.
Sicer pa je občinstvo znova navdušila najstarejša udeleženka Kazimira Lužnik. V 11. medobčinskem prvenstvu v štafetnem teku je tekmovalo 8 ekip. Pri dečkih je zmagala druga osnovna šola Slovenska Bistrica, pri deklicah pa so v prvo mesto osvojile hitre štajerke pohorskega odreda. V družinskem teku se je pomerilo 29 ekip. Zmagala je družina Trajković.
Ekipa U15 nogometnega kluba Bistrica je dosegla odmevno zmago v prvi slovenski ligi Vzhod. V tekmi 22. kroga prvenstva so v torek 19. aprila v športnem parku v Slovenski Bistrici premagali Maribor s 3-1. V kakovostnem in borbenem obračunu so povedli Mariborčani. V 7. minuti je zadetek dosegel Nino Kukovec. V drugem polčasu je po izjemni akciji v 40. minuti zenačil Jaša Martinčič. Bistričani so povedli v 59. minuti, v polno je zadel Enej Kapun. Končni izid tekme pa je 5 minut kasneje svojim drugim golom postavil Martinčič. Bistrica je 4 kroge pred koncem tekmovanja na lestvici še vedno na odličnem 3. mestu. Spoštovani, informativna oddaja za mesec april se je iztekla. 28. in 30. aprila ter 1. maja bomo predvajali posnetek z območnega srečanja otroških folklornih skupin. 1. maj, mednarodni praznik delah, pa bo Slovenjebistriška občina praznovala ob ribnikih na Farovcu, zato prijazno vabljeni na delavski praznik. Informativno oddajo boste lahko ponovno gledali 5. maja. Pa srečno do takrat.